Kdo smo? Šestdeset let programa Ars. Predanost besedi in zvoku. Ko beseda nima samo pomena, ko ima tudi ton in barvo, odzven in čustvo. Preplet besedi in zvoka v barviti simfoniji, ki zaživi v interakciji s poslušalcem in dobi celovit smisel šele z zadnjim izvenom. To je radijska igra v vseh pojavnih različicah, od drame do komedije in zvokovnega eksperimenta. Toda najprej je misel, zapisana na papirju izpod roke avtorja besedila in premišljena strani dramaturga. A misel napol mrtva ždi, dokler je ne obudijo in oživijo igralci, interpreti, ter podkrepijo glasba in šumi. In dokler ji režiser ne skroji oblike in vdahne ritem samostojnega življenja v vesoljnem metru. Obiskali smo pisatelja, dramatika, avtorja stotirih radijskih iger in dolgoletnega radijskega dramaturga Pavla Lužana ter radijskega režiserja, pesnika, scenarista, filmarja in publicista Igorja Likarja, ki je življenje zapisal umetniški radiofoniji. V Kranju smo najprej sedli v park pred domovanjem dramaturga. Kako naj ga ogovorimo? Samo Pavel Lužan. Podarek je na Lužan, ne Lužan. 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 V Stražišču pri Kranju, v moji rojstni vasi, govorijo Lužan. Janko Moder me je pa vedno za ušesa in je rekel, to je Gorenska, na Gorenskem je Lužan, pravilno. In pol so pa tam te napovedovalci, a ne, na radiju, pravilno naglaša Lužan, pa so me pa doma družina, sestre polne. Jo, da smo pa fini ratali. Zdaj pa ni več Lužanov, zdaj pa Lužanov. Okay. Kako bova zdaj mi dva fina? Ben, mislim, vsejen mi je, ker Lužan ne bo, postražiško. Težko govorim, sem dober glas prišel in zato se tudi nič kaj ne udeležujem kakšnih pogovorov. Predvsem pa ne na radiju. Tako za kakšno tako hišne razgovore, pa to je še v redu. Za medije pa moj glas ni več. No, ampak, Pavel, to je samo kritika, ne, ki je povezana je s profesionalizmom. Ne. To je spoznanje. Kakšna je vloga dramaturga pri radijski igri? Dramaturgovo delo je vedno prej. Do takrat, ko na sceno stopi režiser in začne dirigirati temu orkestru. V starih časih so rekli, ne, kaj je dramaturg, ne bodi ga treba. Ja. A je res to? Vedno ne bi rekel, mislim, saj tako, kot smo mi imeli delitev dela v uredništvu igranega programa, vse se je začelo pri dramaturgu. A ne? Mislim, dramaturg je iskal tekste, potem pač določene predloge oblikoval, prepričal urednika in režisersko skupino, ne, kaj je vredno delati, kaj ne. To se je začelo, ne, potem tekste tujih avtorjev je bilo treba prevesti, ne, in to je tudi potem poskrbil dramaturg, potem za lektoriranje pa take stvari, ne, tudi z lektorjem pa glede
govora na snemanju, ne? Potem tudi te analize tekstov, ne, z igravci, to je tudi dramaturško delo, bilo pa predvsem tam posvet z režiserjem, naresti zbor igravcev pravilnih, ker to je pa zaradi pri radijski igri pa bistveno ta casting narest, a ne, torej pravilni glasovi, tako da, da jih poslušalc takoj prepozna, a ne. To pa zdaj opažam, da ali ni več izbire med igravskimi glasovi, ampak zgleda, da so pač samo določeni ljudje na spisku in poslušaš igra proti igra, igrata dva moška glasova in ne razločeš, kdo je kdo. Tisto, kar odžene poslušalca od poslušanja. Ne? Še jaz trpim to, ker sem tak star radijski ljubitelj. Ne? Taka zmota, ali pa da se tega osnovnega koraka ne zavedajo. Ne? Se pravi, v nekem smislu se je vaše dramaturško delo v tem primeru zgubilo. Ne? Ja, je okrnilo, ne? Ja, ne bi se smelo, no, jaz ne vem, to je premalo skrbi, ali premalo dramaturškega dela, ali pa pač dramaturg ne skrbi več za tisto, kar bi moral, ne. Ne opravijo vseh teh korakov. Nekako imam občutek, da tudi režiserji so vendarle v zadnjih desetletjih, a ne, postali predvsej bolj nečimeren, ali pa bi rekel pravi bogovi, no. A ne, in po mojem mnenju, da niti niso več pripravljeni prisluhati kakšnim predlogom ali pa ja, svarilom pravzaprav, kaj je treba storiti. A ne. A bi lahko rekla, da je, govoriva o razmerju med režiserjem in dramaturgom, dramaturg tisti, ki načrtuje, režiser pa tisti, ki izvede. Ja, točno tako, ja, točno tako. A ne, in seveda, če tudi v postopkih režiser če prevzame vse od začetka, no tudi take primere smo delali, ne, kar je bilo seveda tudi doskrat zelo pozitivno, naprimer nek režiser se je zaljubil v nek tekst, ne, in ga, pač ga je prinesel pa to in potem je seveda dramaturg našel upravičilo. Ja, no, mislim, ampak ravno tako si sodeloval pa tako naprej, ne, ampak je pač v tem primeru je vodilno vlogo režiser imel že od vsega začetka. Prav pa ni, ne, to je vendarle stvaritev radijske igre ali pa realizacija je vendarle timsko delo, a ne, v tem je hec. Tako da in tukaj le upažam, no, da so mogoče res režiserji se malo preveč samo pašen postali, no. Tako tudi, vem, se spomnim pač iz teh izkušenj, naprimer, ko smo sodelovali z bodisi z, a ne, skladatelji, z glasbeniki, naprimer z Kodrom, a ne, z Urbanom, pa to on je tudi svoje zelo pomembne nasvete ali pa celo navodila imel vedno za režiserje, a ne, in je vedno pripomogel k skupnemu rezultatu boljšemu, no. Glasba ima tudi svojo zelo močno funkcijo. Seveda, mislim, nič manjšo kot beseda ali pa igralski glas. A ne, to je pač eden od elementov in režiser je pač koliko dirigent, a ne, more pač upoštevati partituro in vse inštrumente, ne, igralski glas, glasove, glasbo, šume, pač treba je narediti artificialen svet in to prepričljiv. Ona res nikdar ne pozabi na čas. Menda ima čas v srcu. Oh, bi ne bilo čudno, ker bo zdaj prišla. Zdaj pa moram brž pripraviti čajnik. Dober dan, Klara. Dan, Marija. Danes si trikrat trkala, da se mi je zdelo že čudno. Le zakaj? Najbrž, ker navadno trkaš enkrat za trikrat. Oh, pa sem res pozabljiva. Vendar se mi zdi, da ne bi bilo treba hiteti, ker je na hodniku tak strašen mrak. Ves čas moram reči, da to srečamo. Tudi z režiserji smo vedno, smo bili kolegi na isti bojni črti. Se dejansko to tako je, ne? Pri vsakem snemanju, pač dokar časa ni rezultata, če le pol na konc smo videli, mogoče kje bi lahko kaj boljše naredili, ali kje smo preveč površno ali prehitro. Včasih je tudi čas nas povozil na ta način, da je bilo treba čez noč izgotoviti kakšno stvar, ne? In takrat se tudi lahko
take napake dogajajo zelo, zelo rade. No. Ja. Čas, ves čas nas ima v primežu, ko delamo oddaje. No, tudi na RTV-ju celotnem. Ampak po drugi strani, ne, ste pa bili, a temu rečemo lahko, uradni dramaturg igranega programa, kar neko obdobje. Ne. Ja, od januarja 1978 do 1. januarja 2008. Vso delovno dobo, pravzaprav sem oddelal kot dramaturg na radiju Ljubljana pa na radiju Slovenija. Politiko oblikovanja radijske igre dobo ob isti poznate, ne? Ja, to lahko rečem, ja, lahko. Kaj vas je vodilo pri svojem delu? Kot program, kulturno-umetniški program, smo pač imeli določene smernice vsi. Ne? Torej, bilo je treba izbirati tekste čim več domačih avtorjev. Določen delež v programu, tretjina je bila, so bili jugoslovanski avtorji in tretja tretjina so bili pa tuji avtorji. Ne? In z vseh teh virov smo črpali. Druga taka stvar, so bili tudi te razni termini, prazniki, pa to državni prazniki, pa to, ko se je vrtel posebni program, ne. Vedno smo izbirali tudi, smo rekli, dirkalne konje, torej najboljše slovenske avtorje in najboljša dela za festivale. Ne. To je bil tudi eden od ciljev že, mislim, vaš čas. Ali je bilo treba pripraviti najboljše stvari za jugoslovansko konkurenco za teden radija na Ohridu. No, potem, ko Jugoslavija mrknila, no, vsa leta smo pa tudi sodelovali na Pri Italija, ne, mednarodni festival. Samo, da je v času Jugoslavije bilo težje, ker smo bili samo eni od članov, ne, in je bilo treba vsako leto za vsak festival ta tudi, ali pa Premio Ondas je bil tudi mednarodni festival v Španiji, ne, kjer je JRT sodelovala vedno. Ampak vedno je bilo treba jeti v Beograd ali pa kjerkoli so oni sklicali žirijo za tist festival in vedno je bil pač domače izbirno tekmovanje in izbor dela, ki je šlo potem na mednarodni festival. Jaz sem velikrat bil v tej žiriji, dokler na koncu enkrat nisem pol dobesedno se razjezil. Takole je bilo, vedno smo bili v manjšini Radio Ljubljana, nekako Zagreb, Sarajevo, če je bila naša igra tudi najboljša, je nekako Zagreb, Sarajevo še glasoval za Ljubljano. Radio Beograd je pa imel Prištino, torej prištinski glas, potem Skopje vedno in Radio Novi Sad in Titograd. Torej, vse ti glasovi so vedno šli, ne glede na to, kakšno delo je bilo biograjsko. A ne? Vedno so oni te glasove imeli, ne? In ponavad so pa tako pogoreli 3-4 ali pa 3-5 pa tako. In do trenutka sem enkrat pa pol, to mi je bilo pa dost, sem pa pred poslušanjem, v Beogradu je bilo to na JRT-ju, sem protestiral, sem rekel, v redu, poslušamo lahko vsi, a ne, člani JRT-ja, v redu, ampak predlagam, da bi pa glasovali samo tisti, ki imamo dela v konkurenci. Kaj hujšo, a ne? No, ko je pa Slovenija 92-ega, ko smo postali samostojni člani UER-a, ne, Evropske zveze radijskih postaj in tudi Eurovizije, je pa to odpadlo, ne, da smo pa direktno potem pripravljali ta dela, ampak ta obveznost in to stremljenje, torej to iskanje avtorja dela za to mednarodno sceno je pa vedno bilo. V Berlinu je bil festival Pri Futura, festival radijskih dokumentarcev. A neka pri Italija in drugi festivali so imeli samo radijsko fikcijo, se pravi radijsko igro. Radijski dokumentarec pa ni praktično imel letatskega festivala, kjer bi se pokazali vsi ustvarjalci, dokumentaristi. 4-6 let je bilo dokumentarni samo program, no potem so dodali pa še fikcijo in do leta 95 je to bil že kar tak to svetovni festival. Torej, največ držav je vedno bilo
udeleženih pri Futura, kasneje od 95. pa naprej pri Evropa. Potem so dodali še televizijske programe, a ne fiction, dokumentari, pol filmske tudi. No, zadnje leta pa dodajajo tudi internetne radijske nove oblike, ja, in tudi to mlado študentarijo, tam imajo svoje sedeže, mladi avtorje in krasen je to. Zdaj, mi smo vsako leto bili zraven, no tudi zadnja leta, zdaj meni se zdi po letu 2005 so uvedli tudi, ker je teh del se toliko nabere, ne, na štartu, da so eno predselekcijo zdaj upravijo in moram reči, da Radio Slovenija tudi skozi to selekcijo vedno pride, kar me strašen veselino. Tudi vsa zasluga temu našemu uredniku Alešu Janu, on se je vedno pehal za to, da smo v mednarodnem prostoru bili, tudi na te konference Evropske zveze, vedno hodil. Tako da vedno smo bili pravzaprav v spredju med tistimi, ki so nove predloge dajali in stvar naprej razvijali. No. Mislim pa, da so se strinjali z mano, da je bil ravno ta Berlinski festival tisti, ki je krati omogočal prenos znanja. Ne? Seveda, mislim, tam si vse ure lahko poslušal, gledal, različne programe si zbiral, seveda malo omejitve so bile za člane žirije, ne? Pač v tistem panelu, za katerega si prišel kot žirirat, tam si pač moral opraviti to delo, ampak še vedno je tretjina dneva najmanj ostala, ne, da si lahko skočil še druge stvari. Dosti krat kakšno delo vzbudi največje zanimanje, ampak pri nagradah pa izpade. No? In taka dela smo tudi z veseljem. Ali pa taka inovativna, bodi si tematsko ali problemsko ali tehnično, tudi na primer tukaj radiofonija, na primer mi smo imeli Igorja Lika, režiserja, ki se je samo za to s eksperimentiranjem zvočnim ukvarjal, ne, potem in je tudi postal član te skupine mednarodne. Ta fenomen, ne, neko delo, ki je pri publiki silno šteto pri žiriji, ne, a ste kdaj ta fenomen raziskali? Vprašanje, no včasih so bili tudi kakšni, take bi rekel, ali politični vzroki, ali kakšni drugi, no, mislim. Torej, žirija ni bila vedno 100% neodvisna? Mislim, pri Italijo ne moram reči, tam je vedno prihajalo do kakšnega preglasovanja, pa tako raznih naves in zves in tako naprej, ja, no, kuhna po domače rečeno. V Berlinu je bilo pa to težje, ker je vsak žirant je dobil listo kriterijev in vsakdo je moral potem tisto ocent in po vsakem dnevu, po poslušanju na primer 5-6 igr na dan, je bilo zvečer javno ocenjevanje. A ne? Vsakdo je moral svojo oceno javno izreči in jo tudi utemeliti. Tako da je kuhine so odpadle res, ker je bil potem nastal včasih kakšen tak revolt. Dobar večer. Ste utrujeni? Ste zbiti? Vam je mučno? Ste ubiti? Žal, vse eno. Poslušajte zvoke in šume in ropote in tone življenja in bodite pripravljeni. Vsak dan, vsako uro, vsako minuto, vsako sekundo. Slišite? Pavel, poleg tega, da ste bili dramaturg na našem radiju, ste tudi avtor številnih dramskih tekstov. Ja, no se pravzaprav, jaz predem sem prišel na radio, sem že bil popisan list, nisem, ja res. Včasih je v 70-ih letih, pa tja do leta 85 prejšnjega stoletja, je radio direktor pa uredništvo, so imeli take pametne glave, da so vsako leto so objavili razpis, anonimni natečaj za radijske igre, za odrasle in za otroke.
In iz tega natečaja je zrasel pravzaprav skoraj vsi avtori. Andrej Hink je mogoče izjema, ki je, že kot dramatik, pa to ja, ampak te mlajši, na primer, jaz sem prišel iz teh natečaja, z tega je prišel ven Franček Rudolf, Milan Jesih in še kup drugih, ne. Tako sem to začel, tako da prva tista dan gospoda X je bila 73. leta in po enem Ohridu je tam Bibič je dobil nagrado pa to in to je bilo kar dober krst, no, zame, mislim, tak spodbuden in potem sem še, 3 leta sem še sodeloval, vsako leto sem dobil drugo nagrado. Po tretji, drugi nagradi sem pa v žariji, sem bil pa Primož Kozak, in dr. Mirko Zupančič, ki sta bila poje tudi profesorja na akademiji moje, no, v istem času, in sem rekel, poslušajte, a mi lahko poveste vzorc, kaj moram narediti, da bom dobil prvo, ne, kaj moram izboljšati, da bom dobil prvo nagrado, a ne? In smo samo svojali, ne. Ampak tudi, no, potem so leta 75 je Dušan Mauser je režiral zelo dobro eno igro Trkanje na steno in sem leta 76 sem dobil prvo nagrado za najboljši tekst na Ohridu JRT. Zato govorim, ker je vse to je bilo že za mano, a ne, tudi razne te literarne, nokturne pa tako, tako da sem že bil en tak spečen avtor, a ne. Tako da Zlopec je na primer leta konc 77 dobro vedel, koliko tehtam, a ne. Sem pa mu tudi veliko srečo predvsem tem, ker torej na radiju ni bilo nikoli prostora, prej bil Emil Smasek dramaturg, a ne, potem je bil Borut Trekman in Đurđa Fleresta bila noter, a ja, Vasjo Cvirk je bil še prej, ampak potem so se te upokojili in ni bilo več mesta. Leta 77 je pa Goran Šmit odšel z radija na Vibo za dramaturga, in to tam je po enih 20-ih letih, mi je rekel Zlovec, je nastala luknja in prosto delovno mesto dramaturga. In včasih je bilo tako, da ko je prišel december, 31. december, če ni bilo delovno mesto zasedeno, so ga ugasnili in so ga prižgali pri novinarjih. In Zlovec pač ni si mogel dovolj, da bi v kulturno-umetniškem programu mu ugasnil mesto dramaturga in je mi poslal telegram, ne, če bi prišel. In seveda sem z največjim veseljem prišel in potem 4. januarja sem se javil pri njemu v pisarnu, me pelo v kadrovsko, posadil potem za mizo, je rekel, no, tukaj je tvoja miza in točno z tistega stola in od tiste mize, z tiste pisarnje sem odkorakal v pokoj. A ste tudi študirali dramaturgijo na akademiji? Ja, gledališko-radijsko smer, ker sem pač mislil, da bom v teatru delal. No, se v Kranju sem tudi, so me sprejeli, potem sem pa čakal do konca leta, da me bo direktor poklical, naj začnem z delom. Takrat je bilo še tako, da je občinska CK je moral opožegnati tako mesto v Kranjskem Prešernovem teatru in tega direktor tale kurat ni dobil oziroma tega ni bilo in tako sem šel pol, ko sem dobil za Božič Žlobčev telegram, sem odkorakal v teater, kjer me je v predalu čakala delovna knjižica moja in zdravniški pregled, vse, a ne, kar si moral upraviti. In sem tisto samo pobral, pa sem šel v Ljubljano. Tako da, to sem hotel reči, največja sreča mi je bila pa to, da sem naletel na takšne urednike, ki so podpirali, ki so bili odprti, bodi si Ane Zlobec kot urednik, ampak po ne postem postal odgovorni urednik tudi, ne, celotnega kupa, da so bili odprti ljudje in so dovoljevali tudi razne dodatne zamisli, pa tako, ne. Delovna dolžnost je bila tako, 24-27 premier na leto, ampak to pač ni pokril tedanjih, kaj ste, mojih zamisli. Vedno so še tam kakšne neizpolnene želje, še kakšni Franček Rudolf je zdaj reče, kakšne dodatne tekste prinesu, pa tako, pa tudi drugi, a ne, in smo, ali pa kakšne nadaljevanke, pa to ne, ki se jih pač takrat ni da delati.
Ampak so potem uredniki omogočili, da smo to delali, pa kakšne eksperimentalne zadeve, naprimer to, kaj Igor Likar Zajčeve otroka reke, kaj je naredil pravi radiofonski špektakl. Ne. In seveda zato je bilo treba dobiti denar oziroma je urednik to požegnal, ne, stroške. So pa bile potem, jaz sem enih 10 let sem deloval v predsedstvu tega sindikata kulturno-umetniških delavcev in tem je prišlo tam eno obdobje v začetku 80-ih, ko tam en denar je bil in smo sindikati izglasovali, da je RTV uložil določene denarje za nakup delnice v Telsata. In pa čez kakšnih 10-12 let so bile pa tiste delnice veliko vredne in so jih nekaj prodali in smo potem dobili tako konc leta novembra, začetku decembra, smo dobili dodaten denar za pospeševanje programov, se je rekel. To smo potem povabili izbrane avtorje in jim naročili tekst. A ne, vnaprej je dobil avtor pogodbo in ko je prinesel tekst, je dobil denar. Mislim, a ne, ponovat je to bilo, je najprej tekst prišel, potem je moral proces tekst preživeti, a ne, in skozi prideti na program oziroma v programsko schemo, potem je šele avtor dobil pogodbo. Ne. In tukaj smo pa potem lahko angažirali od najstarejših teh avtorjev, naprimer od Hinga, ki je takrat potem nastala Krvava ptica, ena igra, ki je tudi v Španiji potem premijo Onda sprejel, do teh najmlajših. Ne? Kam ne grem, če zapustim moža? Kako naj se znajdem? Vam lahko pri tem kako pomagam? Kdo mi obmisli, da bi morala iz te hiše, vendar to ni moja hiša, to je najna hiša. Vem, vaš primer mi je znan. In če ga zapustim, potem... O tem vam ne vem nič reči. In če ga ne zapustim, da kaj bo potem? Ne vem. Tega res ne vem. Nikoli pa niste kakšnega svojega dela tudi režirali. Ne, nisem. Oziroma eno stvar sem zagrešil, pa, ampak posili razmer. Predlagal sem in oddal sem tak scenarij o džezistu Tonetu Janšu iz Kranja. Jaš džezist. Ste ga osebno poznali najbrž? Ja, seveda se smo, mislim, tu po Kranju smo drugovali. Včasih smo to v Kranju bili, je bil klub kulturnih delavcev in smo bili povezani v slikarji, tam smo se dobivali in Šeligo, Zagoričnik, Krmavner, kadar je bil na Drulovki pol leta, pa tako in smo bili tako povezani. In seveda tudi s Tonetom in sem potem pač na to misel prišel in smo začeli delati dokumentarci, smo pogovore, sem jaz z njim posnel tam za enih 8 ur je bilo tega, čez glavo dosti materijala in potem glasbe je bilo njegove, ker imamo njih 30 plošč že izdanih takrat. Smo šli tudi njegov nastop v Beljak posnet pa to, ampak potem se je pa nekak režiser premislil in je obrnil temu projektu hrbet. Meni se je nekak smilal, da ne bi z tega kaj nastal, ker smo pač vendarle delali in to resno delali. Ne? In sem potem pač jaz moral to zrežirati, no, ampak to je bilo bolj urejanje prometa kot pa. Vas ni potem potegnilo? Ja, ne, sej, ne, mislim, ne vem, nikdar nisem imel te ambicije, ker, ne vem, jaz sem bil bolj na tekst, vajen tekst, narest, prinest v redu, režijo, ne pa drugem. Ker je tudi to fina izkušnja, naprimer, posebno tam v gledališču, naprimer, ko si prinesel tekst, ne, poseben v gleju, kjer je bilo toliko improvizacije. A ne? In potem je bilo prav občudovanja vredno delo, kaj je režiser pa igravci, kaj so z tega vse ustvarili in si se prijel za glavo, joj. Ne, iz tistega papirja, ki si ga tam popisal doma, a ne, je pa taka predstava, mislim, tak svet nastal. Ne vem, meni se je vedno zdel dober, res, mislim, ne vem, jaz nisem nobene slabe predstave videl. Meni se vsaka predstava ima začarala, no. Pač ko jemljem teater gor in... Avtor teksta ima neko vizijo, ne? Ja. In preden rata končno delo, ne? Ja. Gre skozi nešteto viziji, ja. In potem je... Ja, nekaj vse dodajo, mislim, a ne, tam je so vendarle besede, ena glava je vendarle ena imaginacija, pa tako, a ne, zdaj pa pride še režiser zraven, potem igravci, glasba, vsa sredstva ta in
Seveda je to neprimerljivo pol na koncu, a ne s tisto začetno imaginacijo, kako se to razvija. In to, meni se to vedno zdel tak pravi čudež pol. Kako danes, ko je že nekaj let v pokoju, ocenjuje svoje delo na Radiu Slovenija? Sem zadovoljen, da sem čist lepo zasluženo šel v pokoj. Jaz sem, naprimer, ko sem šel v pokoj, sem tam pustil 894 iger v arhivu. Tako da ne moram reči, da je to slabo. No. Vse smo delali in je bilo tudi treba. Ne. Zdaj se mi smešen zdi, ampak naprimer, ne sam čolar, je tudi dramaturgi in režiserji na radiju smo imeli normo. Res, mislim, človek ne bi varil, ampak tri premjere sem jaz imel za mesečno normo. Dolga leta, res, prvi program, tretji program, tam je bila bolj eksperimentalna in nedeljska komedija. A ne? Če nisi upravil te dolžnosti, je bila tam komisija za nagrajanje po delu in so ti takoj odtrgali 10% do 15% od plače. A ne? Resno, to ni znanstvena fantastika, tako se je delal. Ne? Kvantiteta da kvaliteto, ne? Ja, ne, res, no, tudi dobre stvari so tudi nastale, da sem pač zadovoljen, ne, z izkupičkom delovnih let na Radiu Slovenija. V Podljubelju pa smo obiskali Igorja Likarja, ki je kot radijski režiser pripravil več sto radijskih del, v katerih se je ukvarjal zlasti z umetniško radiofonijo. Bil je tudi ustanovni član mednarodne skupine radijskih ekspertov Ars Acoustica, ki deluje pri Evropski zvezi radijskih postaj. Nikoli nisem preveč verjel v dokumentarno dramo. Zdaj vem, da je lahko soočenje zvočnih fragmentov resničnosti pretresljivo. Tonski zapis je lahko tudi zadnji izven neke usode. Ob katerih postaja proračunski delež srčna velikost. Seveda je treba pravo namenjenost objektov A in C prikriti. V javnosti pa moramo še naprej sprožati konflikte in polemike okoli objekta B. Predvsem se moramo, in zato smo se zbrali, dogovoriti za potek publicitete okoli navidezne gradnje Peličica tako, da bo kazalo, da ima javnost, pri tem mislim predvsem na mirovnike, določeno prednost, da so prav njihove pobude blokirale gradnjo. Mi pa seveda vemo, da nas sam objekt B nikoli ni preveč zanimal. Da je zgolj paravan našim drugim ciljem. Ti si celovita osebnost, od pesnika, pisatelja, do ne vem česar koli. V bistvu si vendarle v osnovi režiser, ne? Veš kaj, v osnovi sem jaz vedno bil zagovornik. Jaz sem tudi član EBU-ja, ustanovitelj skupine za Ars Acoustico. Takrat smo ustanavljali v Firencah leta 1988. Vedno sem zagovarjal eksperimentalnost, študioznost. Zate je beseda radiofonskost tista, ki je največ povezati. Ja, tudi je slišnost v slušnem je ena zelo velikih stvari, ki jo premalo razumemo. Zato otroci ne delijo našega jezika, ker ga ne razumejo.
potem si drznem eno rahlo provokativno vprašanje. Ne? Če bi bil ženska, bi rekel, da si neukročena trmoglavka, kar se tiče radijskega dela. Ne? Ampak tako bom pa rekel, da si kaj? Neukročen trmoglavec? Absolutno. Ne zaradi prepričanja in neupogljivosti, ampak zato, ker sem vedno verjel v ekipe ljudi. Tako v radiofoniji, v eksperimentalnosti, v Arsu. In to je, mislim, tisto, kar največ teje. In kaj ta radiofonsko spravo pomeni? Radiofonija ni zgolj medij sporočilni, ampak je okolje jezika. In tega se moramo zavedati. Gre za to, da lahko mnoge stvari naredimo pretanjeno, sporočamo mladim generacijam, da bojo vzljubile jezik, slišnost in slušnost. Kajti slišati ne pomeni, da jaz tebe slišim. Jaz te moram uslišati. Dojet z možgani, ne? U je v slovenskem jeziku nekaj, kar vzameš vase. U. Do umet. Umeti. In to so stvari, ki jih ne znamo dati naprej generacijam, ampak jih trenažno gojimo za poklice. Je pa najbolj pomembna zadeva. In zato uslišati nekoga, kot sem rekel, do umeti nekoga, to so največje naloge jezika in tega, kar dela tudi radijsko izročilo, kultura branja, kultura, če hočeš, Arsa. To je temelj. Ampak to razjasniti bo treba še kar nekaj časa in nisem tako domišljal, da bi iz tega svojega poučevanja, jaz sem delal magisterij o poetiki radiofonije, o slišnosti slušnega in tako naprej. Nisem to domišljal, da bi zdaj pripisoval to sebi. Ampak Igor Lep, to dojemanje, usrkanje vas v nekem smislu, ne, zvočnega, ti je tebi puščalo prosto roko, proste možnosti oblikovanja česar koli. S tem v zvezi je kultura slišanja stvari. Mi hodimo po ulicah, pa ne slišimo več nič. Tudi prometa ne več, ker smo tako zmobilizirani, da hodimo po svetu kot slepci. Vsakdo v svojem svetu? Ja, slušalkami sploh. Tist trenutek, ko ti narediš neko dramsko uprizoritev, postaviš to slišanost do te meje, da vsi slišimo in ne moramo vsak svoje. Ne vsak svoje, ampak moramo imeti pogoje studijske na prav način, to se pravi, diferencijacija, zvočnost mora biti ne predvajanje preko zvočnikov, ampak na nek način z vsem mojstrstvom, ki ga danes tehnologija daje mojim kolegom na radiju, da se izročilo slišnega naredi na prav način. V tem takem je glas človeka še vedno dominanta. Nedvomno, nisem pa za bralne knjige, to nima zveze z radiofonijo. Mi smo v studiu Radia Slovenija razvijali s kolegi čisto po drugačen odnos. In da nekdo danes daje recimo glas na desno, levo in tako naprej, mi smo imeli globinsko sliko včasih. To je bil temeljni princip radiofonije. Želel bi si tudi mentorsko dati naprej nekaj izročila, ne pa službovati. RTV in Ars ni službovanje. Strašna je s tistimi, ki jim je prepovedana. Tisti se morajo vračati. Bojim se za naju.
Bojim se prebojenja. Jutra, ki mi bo povedala, da ti ni več. Jutra, slepelo mu usne. Kot kaplja vode, na marmornati plošči. Se razbijajo trenutki tvojega življenja. Boš kdaj sestavil razbito kapljo? Boš kdaj sestavil razbito kapljo? Pesek jo pijejo. Kdo bo sestavil razbito kapljo? Ruža si umiva z njo obraz. Čumen metul jo odnaša na krivih. Radijski delavci se radi spominjamo svojih začetkov, saj je vsakdo prišel na Radio Ljubljana oziroma pozneje na Radio Slovenija na samo svoj način. Jaz sem prišel na povabilo Dušana Mauserja, ki je bil takrat mentor, in Cirila Zlobca. In ko so oni opazili, koliko imam jaz afinitete, me je Mauser kar posadil gor v studio in sem režiral, recimo, z Juretom Cudibergom. Jaz igre, ki jih je on imel programsko v načrtu. Ampak s tem me je ogromno naučil. In ko se spomnim teh časov, ne, rečem, to so bili mentori, to so bili ljudje, ki so bili sposobni dajati krila drugim. Ne pomagati, da imaš nekoga zaposlenega, pa da mu je dolg čas, pa gleda na uro, kdaj bo šel. Stvari so druge. In v tej umetniški radiofoniji je to najbolj pomembno. To mora iti kot izročilo mentorsko iz roda v rod. Kdor lahko to razume ali pa lahko sprejme, ne more službovati. Veš, to ni poklic. Je poklicanje, ne? Poklicanost. Točno. Gre za poklicanost, za določeno stvar. Se mora zavedati, kje so meje in si lahko poklican k temu, da sodeluješ. Ne moreš pa službovati, pa gledati na uro, kdaj bo konc službe. Tega ni. Zato je pa tako nasprotovanje temu trapastemu štempljanju, ne? Tudi to štempljanje. Veš, v čem je problem? Mene imajo vratarji pa vsi tako radi, da meni odprejo vsa vrata. Jaz se sploh ne rabim štempljati. Bojijo se sam, da bo kdo rekel, kako je pa not prišel, a ne? Ampak ravno iz tega izhaja ena zadeva. Ljudje imajo občutek, da so krivi vsega in da se lahko na ta način odrečejo suverenim pravicam medija, ki je kulturna ustanova. To je arhiv nacionalni. To ni štala novinarska. To nima zveze z direktorati. Ljudje se tega bojijo. Mislijo, da se nekaj gremo, a veš, RTV. Pa ne. To je za prihodne rodove, to je za prihodne generacije otrok. To je tako bogat arhiv. Res, zavedam se, a veš, koliko dela ljudi, pa če hočeš, v laboratorijih, pri kopiranju filmov, pri arhiviranju, koliko ljudi je pomembnih v tej, ko bi rekel, izročilni kulturi. Mi imamo pravzaprav eno nujno obveznost izročati poklic in znanja naprej. Ivan Mrak. Himnična monotragedija v dveh stopnjevanjih, spoved lučnim bratom. Prvo stopnjevanje. Nikogar več ti ne puščaj sem! Omenili smo že, da je bil režiser Igor Likar med ustanovnimi člani skupine Ars Acoustica, ki je nastala v Firencah, tako da je bila naša radijska postaja med prvimi v Evropi, ki so spoznale umetniški pomen zvoka.
Tam je bila tudi gospa Rosanda Sajko in tam se je začel pogovor, da radiofonija ni samo radijska igra, ampak da je tudi zvočna umetnost. In jaz sem še edini živeči član ustanovitve tega Ars Akustike, ki ima zdaj sedež v Ženevi in na Ebuju. Imeli smo tudi 2 leti nazaj, smo gostili mnoge umetnike iz sveta in vedno sem verjel, da je to tudi en od srdičnih nalog našega delovanja. Zakaj? Studijska tehnika se razvija. Če mi ne sledimo tem novim, ko bi rekel, trendom, ne gre niti najmanj približno za to, da se predstavljajo ta dela, ampak gre za to, da se to področje v okviru Evropske unije zagovarja kot velika perspektiva. In zdaj se kaže, da je to prav. Jaz sem zaradi svojih težav pač zelo izpadel. Verjamem, da me bojo kolegi poklicali. Vsako leto so srečanja teh ekspertov Ars Akustike in vem, da bojo tudi letos. To je sodelovanje naprimer z Deutsche Radio Berlin, z eminentnimi postajami, ki delujejo tudi na tem področju. Baden-Baden in tako naprej. Želim si vsaj to, da bi se to predalo naprej in da bi razumeli, da je Ars Akustika, prevedeno umetnost zvoka, področje, na katerem se vsi lahko učimo in izučimo. In to je bistveno in zato je ta Ars Akustika nekaj, kar mi je bilo položeno na srečo in bom pomagal, da kolikor bom lahko, da gre to izročilo naprej. Radio Tesla in zgodba o otroku svetlobe. Dogodek v prostoru misli, svetlobe in zvoka. Odkot svetloba, ki nam kaže svet na drugi strani stvari? Dokam sluti misel in dokot sliši zvok? Radio Tesla prihaja nazaj v vaš čas. Radio Tesla je program povedi o času med zdaj in jutri. Radio Tesla je edini radio, ki pripoveduje zgodbe, sanje, prerokbe o zemlji in energiji. Bo otrok svetlobe ostal sam v temi gnosisa? Ja, če bi potem takem sebe moral definirati, bi definiral sebe kot kaj? Kaj si že rekel prej? Iz Shakespearea. Neukročen termoglavec. Ja, absolutno. Noben me ne bo ukrotil. To je bila oddaja Kdo smo? Druga iz serije oddaj ob 60-letnici tretjega programa Radia Slovenija, programa Ars. V njej smo predstavili 2 pomembna ustvarjalca radiofonskih zapisov uredništva za radijsko igro, dramaturga Pavla Lužana in radijskega režiserja Igorja Likarja s pretanjenim posluhom za zvočno izražanje. V oddaji smo uporabili tudi nekaj insertov iz ustvarjalnih del obeh avtorjev na našem radiju. Oddajo sva povezovala Lidija Hartman in Igor Velše. Tonski mojster je bil David Lab. Avtor oddaje je Ivan Nerljak. Oddaji lahko spet prisluhnete prek spletnih strani Radio Televizije.